sedli, pa bomo videli, bomo premislili, ne? Sicer pa na podjezi so tisti, ki so pravzaprav sprožili in poskočili to glasovanje o zaupnici. SD v nobenem primeru ne bo predlagal še enkrat mandatarja oziroma še enega glasovanja o zaupnici. Glejte, za enkrat je tako dogovorjeno, pa skotovo ste vam ne morem ničesar povedati. Se bo pač SD morala o tem odločiti, zdaj ko je prišel do te odločitve danes tukaj, se bomo usedli in bomo pogledali, kakšne so možnosti za naprej. To pomeni tudi opcij mandatar, še enkrat, druga oseba. Ničesar nisem rekla, ker kot rečeno, vsem se moramo pogledati na novo. Hvala.